Ko se znajdemo ob človeku, ki bi brez naše pomoči lahko nenadno umrl, uporabimo temeljne postopke oživljanja. Preverimo odzivnost, če se človek odziva, in če se ne, potem preverimo, ali človek diha, in če ne diha, mu odpremo dihalno pot in začnemo z srčno masažo. Masaža srca je pri oživljanju tako močna, da z njo lahko človeku celo polomimo rebra. Postavimo roke nekako med rebra na pljuča in potem s stegnimi rokami v bistvu s celim telesom začnemo pritiskati. In pri tem se lahko izmenjavamo, ker je dosti utrudljivo, mislim, je zelo naporno to delati. Uporaba avtomatskega defibrilatorja je zelo preprosta. Defibrilator najprej prižgemo in namestimo dve elektrodi, kot kažejo slike, in potem enostavno sledimo navodilom, ki nam jih pove pač naprava. Odstrani elektrode iz zadnje strani naprave. S čisto preprostimi dejanji torej lahko rešimo življenja. Ne smemo pač iti stran, kakor se velikokrat zgodi, moramo biti dovolj pogumni, da pridemo do človeka, pač preverimo in oživljamo potem. Človeku je treba pomagati in če ničesar ne narediš, narediš veliko škodo. Torej ne bojte se pomagati, sekunde rešujejo.